sedaj boš spoznala staršijo. Primerno se obnašaj in ne drzni si nagega giba. Ne, Janina je zdaj tvoja. Kakšno vprašanje je to? Nihče ne ve, koliko je staršina zares star. Vemo samo, da zelo veliko. On je oče vseh. On je utelešena modrost. In vsi, ki smo in bomo, nismo in ne bomo nikoli poznali življenja brez njegovega vodstva. Kaj se dogaja? Strela je treščila v stranko z napoji in staršina je čisto iz sebe. Potovala bo z druščino mojih štirih najboljših vilinja. Škratovska puščica te je zadela! Te miš strpena? Zgleda dobro, gremo. Potem iz kubici ste lahko več. Ej, ekipa, vidim ga! Nima kubic, sej, ne zupeš, ne? Sestavine, pa sem za pico. Ej! Ih skrivno, pakov vodce. Priporočil bi ti, da sem ne družil kaj z meni. Dejan, mi se to je iluzija. Ali ima vsak do svoj namen in kaj dela tisti, ki ga nima? Ko bi se leta bil spolj, ugotovite se ni. Ale Roža, v sebi nosi čisto dušo.